Lep pomladni pozdrav, dragi gledalke in gledalci. Tokratni belokranjski obzornik začenjamo s pomembnim dogodkom. Pri Kaburovi jami, nedaleč od Metlike, so položili temeljni kamen za gradnjo 2,3 km dolgega tunela pod Gorjanci, ki bo končno Belo krajino povezal s preostalo Slovenijo. Lepo bi bilo, a je šlo le za provokacijo, parodijo, ki pa je že sama po sebi sporočilo. Smisel je v tem, da opozorimo na zapostavljenost in odrezanost Bele krajine, ker imamo tega dovolj. Da se na to odrezanost Bele krajine od ostale Slovenije in nezmožnost razvoja zaradi tega opozori tudi na takšen način. Rekli bomo parodičen način. Mi želimo opozoriti našo, bom rekel, prvi vrsti državo, politiko, da nismo čist, da ne bi ostali čisto pozabljeni, kot imamo zdaj občutek, da smo. Ne? Zdaj, tale cesta, ki nas povezuje z ostalimi predeli Slovenije, mislim, da bi težko našli kakšno slabšo od te, pa ne samo v Sloveniji, tudi v okolici izven Slovenije. Zbralo se je okrog 100 ljudi. Kot se za veliko slovesno spodobi, so prišli tudi metliški folkloristi in slovesno oblečeni sokoli. Zaigrala je godba na pihala in potem se je začelo. Najprej skupna zgodovinska fotografija, nato pa delo. Lepo, počasi, se je Dušan Plut izračunal, da bo dovolj, če izkopljajo 0,7 cm na dan, da bo predor dolg 2,3 km izkopan do leta 2099. Za pravo smer kopanja so poskrbeli z merilno napravo, ki so jo pred prvo svetovno vojno uporabljali avstro-ogrski delavci, ki so v dobrih 2 letih zgradili 50 km železniške proge od Novega mesta do Metlike, vključno s semiškim tunelom in viaduktom pri Otovcu. In zakaj so začeli kopati pri Metliki in ne tam, kjer država načrtuje predor pod Gorjanci? Ker tam očitno ne bodo nič delali, pa smo se odločili, da mu tukaj je luknja že malo skopala. Akcija je sicer imela določeno stopnjo humorja, ampak tudi zelo jasno sporočilno noto. Dosti imamo slovenske posamosvitvene politike, ki od leta 1994 obljubila, da bo Bela krajina dobila sodobno cestno prometno povezavo, zgodi pa se nič. Osebno sodim, da bomo z temi dejanji, bom rekel, miroljubnega, potrpežljivega prošenja slovenske politike, da naj končno Bela krajina postane enakovredna slovenska regija, da bomo morali s tem zaključiti in bomo začeli tako, kot drugi lobiji delajo z pritiski državljanske nepokorščine. Jaz mislim, da nam to edino ostane. Naslednji korak je, upam, da bo velika večina belokrajincev se zbudila in da bo namesto, da se zeha pred televizori in čaka, da bo namesto njih dokaj naredil, se oglasila in vršila ta pritisk, da zdaj je pa res dovolj. Vsaka takšna akcija je v tem trenutku dobrodošla. Naloga vseh nas belokrajincev je, da v danem trenutku naredimo vse, kar je v naših močeh, da pritisk na trenutno vlado in vse vlade, ki še bojo, povečujemo, da končno enkrat pridemo do začetka del na tej tretji razvojni osi. Namreč zgodovina nas uči, da ko nekdo dobi svoje, potem pozabi na Belo krajino in ta bojazen, da v tistem trenutku, ko bo Novo mesto dobilo obvoznico oziroma tisti svoj del razvojne osi, bodo potem vsi pozabili na nas. Belokranjci so sicer na spletu že zbrali 3300 podpisov peticije z zahtevo po izboljšanju njihove prometne povezave, a so pobudniki le-te dobili že znan odgovor vlade. Do leta 2020 naj bi zgradili le 5,3-kilometrski odsek od avtoceste do Revoza v Novem mestu. V drugi fazi, časovnica še ni znana, naj bi zgradili cesto do razcepa Poganci in šele potem, po letu 2029, predor in cesto do razcepa Maline. Kar pa je za belokranjce nesprejemljivo. Belokranjci smo bili korektni davkoplačevalci v tej državi, ves čas dajemo dosti več, kot pa dobimo nazaj in mislim, da se to mora enkrat končati. Naprimer, ena od akcij, ki se mi zdi, da je bilo treba pripraviti, je
organizacija tako imenovane okrogle mize o razvojnih in prometnih problemih Bele krajine na vahti z vsaj simbolično kratko zaprtje te cestne povezave med Belo krajino in Novega mesta. Že 21 let poslušamo obljube, zgodilo pa se ni nič, zato nam zmanjkuje potrpljenja, še dodaja Plut. Strinjajo pa se vsi, ki so se 8. marca udeležili sarkastične protestne akcije pri Kaburovi jami. Le 5 dni pozneje je v Metliko prišel gospodarski minister Zdravko Počivalšek, ki je na srečanju s tamkajšnjimi gospodarstveniki dejal, da je to, da še ni zgrajen niti kilometer tretje razvojne osi, prava katastrofa. Minister se je strinjal, da je za razvoj Bele krajine infrastrukturna povezanost izrazito velikega pomena. Zato se bomo na vladi prizadevali, da se tudi na področju tretje razvojne osi končno naredi en konkreten korak naprej. Na vprašanje, kdaj in kje bodo začeli graditi tretjo razvojno os, minister sicer ni odgovoril, je pa zagotovil, da bomo na vladi resno pristopili k ponovnemu premisleku o potrebnih ukrepih za končen prvi korak tudi na področju tretje razvojne osi. Lahko z veseljem povem, da minister uvršča tretjo razvojno os po pomembnosti z drugim tirom praktično enako. Sicer pa je minister na srečanju povedal, da se bo program Pokolpje, ki se izteče prihodnje leto, nadaljeval. Ali pa bodo pripravili novega, ki bo veljal tako dolgo, dokler se ne bo brezposelnost v Pokolpju znižala pod 17%. Belokranjce pa je pozval, naj bodo bolj glasni, da se jih bo bolj slišalo v Ljubljani. Ja, res je to povedal. Lahko rečem, da smo glasni, vendar bomo še bolj glasni. In zakaj niso tokrat stopili skupaj in se ob ministrovem obisku zbrali vsi belokranjski gospodarstveniki in župani? Vsi skupaj želimo, da pride celotna vlada sem, vendar ker z njihove strani dobivamo samo obljube brez konkretnega datuma, smo potem se tudi občine med sabo dogovorile, da pač po najboljših močeh probamo privabiti sem največje število ministrov. Dobil sem napoved, da tudi minister za kmetijstvo pride v roku 3 tednov v Belo krajino in če ne moramo dobiti celo vlado, jih bomo pa dobili per partes, kot pravijo pri matematiki, po delih. Vlada gre pa na Koroško, ne? Vlada gre pa na Koroško, ja. Iz Metlike je minister Zdravko Počivalšek odšel še v Črnomelj, kjer se je srečal županjo Mojco Čema Stjepanovič. Verjetno sta se pogovarjala tudi o zanesljivi oskrbi Bele krajine z električno energijo in težavah, ki so nastale pri umeščanju daljnovoda Kočevje Črnomelj. Naj spomnimo. Krajani krajevnih skupnosti Talči Vrh in Petrova vas odločno nasprotujejo gradnji daljnovoda skozi njihovo dolino, ki je že obremenjena z daljnovodom iz Novega mesta. Še pred tem so gradnjo na njihovem območju zavrnili krajani krajevne skupnosti Dobliče, kar pomeni, da nobena od treh različic, ki jih je pripravila stroka, za krajane ni sprejemljiva. Zato so se na zadnji seji Črnomaljskega občinskega sveta dogovorili, da v začetku marca pripravijo sestanek, na katerem naj bi predstavniki pristojnih ministrstev Elektra Ljubljana in pripravljavci študij zainteresiranim krajanom ponovno predstavili možne variante umeščanja daljnovoda, da bi skupaj našli družbeno sprejemljivo različico. Krajani vseh treh krajevnih skupnosti ter člani civilne iniciative in okoljskega društva Proteus pa so stopili skupaj, našli za vse sprejemljivo, tehnološko sodobno in kot pravijo ekonomsko upravičeno rešitev ter pred načrtovanim sestankom napovedali protestni shod, ki pa ga ni bilo, saj iz Ljubljane ni prišel nihče na sestanek v Črnomelj. Sporočili so, da nimajo novih variant, da pač to, kar so nam predstavili, so in da je zadeva rešljiva ne s kablovodom, se pravi po zraku.
Kot so še zapisali, so vse tri pripravljene variante nadzemne izvedbe daljnovoda izvedljive in so v skladu z zakonskimi omejitvami dovolj oddaljene od stanovanjskih objektov. Zato niti investitor, niti država nimata pravne podlage in možnosti za zagotavljanje finančnih sredstev za izvedbo dražjega kablovoda. Kar pa za krajane, ki so se dobro pripravili na sestanek, ni sprejemljivo. Sem razočaran, da jih ni bilo, ker tudi predstavitev, ki smo jo imeli in tudi vse argumente, ki smo jim želeli povedati, so bili namenjeni njim. Sicer pa nič narobe, smo pa poenotili mnenja in dali tem sklepom, ki smo jih sprejeli, eno široko podporo. Krajani vseh treh krajevnih skupnosti, Petrova vas, Talči vrh in Dobliče, so bili enotni, da je namesto okrog 4 kilometrov daljnovoda kablovod po najkrajši možni poti zanje edina sprejemljiva rešitev. Tukaj smo družno stopili vsi skupaj in predlagamo od gozdnega roba do RTP Sivnik, da se pokapli. Boste vztrajali? Ja, na tem bomo vztrajali, ker ljudje so edino za to varianto. Zavedajo se sicer, da je kabliranje, ki je v svetu v porastu, dražje, vendar dolgoročno predstavlja neprimerno boljšo rešitev od nadzemnih daljnovodov. Od nižjih izgub do manj vzdrževalnih del, neokrnjene podobe pokrajine ter zdravja ljudi. Navedli pa so tudi veliko drugih razlogov, zakaj je za njih kabliranje edino sprejemljivo. Podprla jih je tudi črnomaljska županja, ki meni, da bi lahko razliko v ceni med načrtovanim daljnovodom in kabliranjem pokrili iz programa Pokolpje. Vsi se zavedamo, da to rabimo, da rabi to belokranjsko in dolensko gospodarstvo. In iz tega naslova je potrebno povedati, da bo potrebno narediti še določene korake, da bi zadevo le speljali od roba gozda do RTP Sivnik pod, bom rekla, pod zemljo. Na sestanku v Črnomaljskem obrtnem domu so se vsi strinjali, da Bela krajina in belokranjsko-dolinsko gospodarstvo potrebujejo daljnovod iz Kočevja. Vemo vsi skupaj, da je bilo zelo malo uporabljenega denarja za infrastrukturo na območju Bele krajine. V tem primeru bi šlo tudi sicer porabljena sredstva za območje Bele krajine, ampak za območje celotne Dolenske in Bele krajine. Zato so sklenili, da bodo takoj zaprosili za sestanek na pristojnih ministrstvih. Za zadnji del tokratnega belokranjskega obzornika pa smo prihranili popolnoma drugačne zgodbe. Najprej vas bomo popeljali na nevsakdanje praznovanje. Le malo je ljudi, ki vitalni dočakajo 100. rojstni dan. Angelca Plut pa je praznovala 103. rojstni dan. Slovesno praznovanje so ji pripravili v Metliškem domu starejših občanov, kjer preživlja zadnja leta. 300 let, Bog nam daj naslednji let, živijo. Tako je še vedno vitalna slavljenka prepevala sostanovalci, svojci in vsemi, ki so ji prišli voščit za visoki jubilej. Ja, Angelca je presenetljivo za svojo starost zelo dobro. Sicer leta prinašajo in opažimo mala nihanja, ampak glede na njeno starost, primerjavo z njenim današnjim jubilejem, ona zelo odlično funkcionira, veliko se še vključuje v dejavnosti v tej enoti. Zaradi demence ji sicer zadnje leto malo nagaja spomin. Seveda se pozna od lani pred lansko leto, ampak če jo primerjamo z njenimi letniki, lahko rečemo, da je zdrava. Seveda nas je zanimalo, kako se počuti. Dobro, zaenkrat glava me veliko krat boli, ker se prehladim, me pa glava boli dočkrat. Sicer ste pa dobro. Ja. Še vedno je živahna, dobre volje in zelo rada poje, bere brez očal. O ja. Vidite dobro. Tu pa? Tudi slišite me dobro. O ja.
Rada gre tudi na sprehod, a ji nagajajo noge, pravi. O, brez palca nekamer. Ja. Zmeraj krivljam. Kot pravijo njeni svojci, ni nikoli v življenju tarnala. Bila je odlična šivilja in je dolga leta šivala po ljubljanskih hišah. Poročila pa se je šele pri 60-ih, z vdovcem iz Semiča in svojih otrok ni imela. Zaupala nam je tudi recept za dolgo, vitalno življenje. Preprost je. Treba je veliko delati in ne smete se za vsako stvar sekirati, svetuje 103 leta stara dobrovoljna gospa, ki so ji prišli ob visokem jubileju voščiti mnogi. Tudi predstavniki občin Metlika, Semič in Novo mesto. Rojena je bila namreč na Lešnici pri Otočcu. O pomoči nečaka je razrezala veliko slastno torto, ki jo je tudi z veseljem jedla, saj ima rada sladko. Skupaj s Tonijem Gašperičem pa je odprla modro polico s knjigami, ki so jo postavili v novi dislocirani enoti Metliškega doma starejših občanov. Ob slovesu smo ji zaželeli. Da se vidimo tudi za 104. rojstni dan. To je prav. To bi bilo kar pametno. Nam je odvrnila in skupaj z drugimi zapela. Nikaj, neverjetna gospa, res me je navdušila. Mnoge pa je navdušil gala večer slovenske glasbe. Letni koncert tamburaškega orkestra Dobreč iz Ragatuša pod vodstvom Gregorja Zagorca. Tako so večer slovenskih večno zelenih melodij začeli osemkratni državni prvaki med slovenskimi tamburaškimi orkestri. Na sam koncert smo se začeli pripravljati že konec decembra, tako da smo z vajami začeli že v januarju, pa prvo je treba goste povabiti že z decembrom, tako da dela je za nami dobre 3 mesece. Ta želja po tem slovenskem večeru tli v nas že dalj časa. Zdaj smo končno zbrali pogum, da smo ga uresničili in pri tem so nam res pomagali vsi člani, starši, partnerji. Skupaj z njihovimi izbranimi gosti, vokalno skupino Krila iz Ljubljane, dekliškim zborom Deorina iz Kočevja in Heleno Blagne, zvezdo slovenske zabavne glasbe, so navdušili občinstvo. Mi smo res veseli, da je bila polna dvorana in da Belokranjci še cenijo dobro slovensko glasbo. Lani smo se predstavili za enim resnejšim programom, torej imeli smo v glavnem klasično glasbo. Leto smo pa hoteli malo bolj zabavnega, ker je bilo saj je tak praznik, tako da smo hoteli ene zim zelene oziroma še gospa Helena Blagne, ki je definitivno prispevala k tem briljantnem koncertu na tvoj. V
Ubrano igranje in petje prve dame slovenske glasbe ter najboljšega tamburaškega orkestra v Sloveniji je seveda navdušilo občinstvo, pa tudi Heleno Blagne, ki je že nastopala ob spremljavi zelo različnih orkestrov. Res z mnogimi orkestri sem pela, tamburaškimi, ampak eno posebno prefinjenost ima ta orkester. Zelo sem se lahko tudi jaz izrazila, to je zelo pomembno. Ne čudi me, da so najboljši tamburaški orkester v državi, dodaja Blagnetova, ki bo prihodnje leto praznovala 30-letnico njene uspešne kariere. Poletna noč, ljubezni spel še pel, si čustva strasti, vse mi na vse, ostane ti spoznan. In drgišče sam, spomni gostu za stare dni. Pridi, kdaj pove, z ognjem v oči, ova ljubila se v sonoči, pridi, kdaj ona sve in poljub. Kot pravijo strokovnjaki, tamburaški orkester Dobreč, ustanovljen leta 1997, odlikujejo odlična dinamika, melodičnost in samosvoj zvok. Vse do leta 2013 ga je vodil Anton Grahek, s katerim so tudi dosegli največje uspehe. Potem pa je dirigentsko palico prevzel diplomirani skladatelj Gregor Zagorc, ki se je šolal v Srbiji, svoje znanje pa izpopolnjeval v tujini. Sedaj dela in živi v Sloveniji, kjer svoje znanje podaja na različnih glasbenih področjih. Ljubezen do glasbe. Glasba je moje življenje in enostavno na tak način sem izpolnjen. Dober mesec pred koncertom v Črnomlju je Zagorc prevzel tudi vodenje dekliškega zbora Deorina iz Kočevja, ki je na gala večeru slovenske glasbe zapel z Dobrečem. Pod Šmarne gore pri Ljubljani pa je na koncert prišla vokalna skupina Krila pod vodstvom Mojce Lorber. In vsekakor smo prvič nastopili sploh z orkestrom, s takim zvenom, v taki zasedbi, za nas neznani inštrumenti, mi jim pravimo kitare, pa pravijo, da niso kitare, rečemo tamburice, pa pravijo, da so bisernice, skratka je nov svet za nas zelo lep. Zelo smo bili veseli povabila, veseli tudi samega izbora skladb, uživamo v takih in drugačnih glasbenih zvrsteh, slovensko popevko imamo sploh radi. Zato so Dobreč že povabili na njihov letni koncert v Ljubljano. Thank you.
Le dober teden pred gala koncertom je tamburaški orkester Dobreč nastopil na regijskem srečanju tamburaških orkestrov v Brežicah, kjer so znova pokazali njihovo izjemno kakovost in dokazali, da se da z dobrim delom in strokovnim vodstvom priti v sam vrh in tam tudi ostati. Prijeli so namreč največ nagrad ter priznanj oziroma prvo mesto med udeleženci. Smo pobrali vse, kar je bilo na voljo. Ne? Tako da bilo je zelo lepo, orkester je zelo dobro igral. Tri nagrade smo prejeli, med ostalim ena je bila za najboljšo interpretacijo, za najboljšo izvedbo, tako da mislim, da to že vse govori. A danes večer smo pa torej priredili koncert bolj lahkih not. Seveda so se znova uvrstili tudi na državno srečanje, ki bo maja v Laškem. Vendar tja ne bodo šli obremenjeni zmago. Niti ne, ampak razlog je zelo enostaven, ker letos ne bo državno tekmovanje tekmovalnega značaja, ampak samo revijskega. Vsi zmagovalci na regijskih tekmovanjih se bojo predstavili na državnem. Poleg Dobreča pa se je v Brežicah na državno srečanje uvrstil tudi tamburaški orkester Carmen Court iz Metlike. Viniški tamburaši pa so osvojili zlato plaketo. Seveda iskreno čestitamo vsem tamburašem. Vam, dragi gledalke in gledalci, pa kličemo srečno do ponovnega snidenja čez 14 dni.